Aloha, evo me nazaj iz morja in jutri grem spet nazaj. Poslovno, se veš, kak je to. In ker na Lidlu to točno veji, smo poslali neke škatle presenečen, ampak me daje nate roba za na morje, za na plaž. Tako da idemo pogledati, kaj je nate. Je pa tak, da jaz najraj grem na plaži, kjer nim bjenga. Zato, ker če priješ na privat plažu, brez kopalk, niso vse lih veseli. Alora, lubenica! Čist vedno, ko nabavljaš lubenice, se najde nekdo, ki ti pove, na kamer žgledati, da veš, da je sočna, pa da je zrela. In nikoli nimaj prav. Ko ponavi so to isti ljudje, ki lubenice sploh ne jeje. Ko ljudje se loči na one, ki jej lubenice, pa one, ki ne jeje. Ker enim je preveč tečno semina ven pluvati med tem, ki jeje. Eni pojeje, ker semini vred, pa imaš pa one ta trete, ki jeje samo na narezane kose, v kjerih ni semin. Tudi pa itak brez semen, kar je najboljša varianta. Pa imamo tole melona, aldinijo, honey. To pa je, zato ker to ima pa sam na sredini semena. Veš, malo bolj sofisticiran sadež. Ker lubenice ponavadi ješ tudi bolj, ker ne samo. To pa vedno kombinira z narezki, pa sir. Tako da med bučami je dinja ali pa melona malo višji sloj, zastopiš? Še nektarine imamo. To je pa najbolj poletno sadje za moje pojme. To so v bistvu depilirane breskve. Prav prštimaj se, prav pripravijo za na plažo. Še diši za povrh. Pa grozdje je tudi tle noter. In to ono brez pešk, to mi dele, to je najboljš. Grozdje je tako melona, vedno se ga priključi na hnarezko, pa tak, pa hsir. Ni romantične večerje brez tega, ali v trdi ali pa tekoči obliki. Za razliko v tekle. Te pa se redke kdaj na kakje romantične večerje. Tele pa prije zravno malce, da daš v semviča pa solate. Vse polet lahko bolj, ki ne sam solate ješ, ki je preuročajo. Vse nam moraš nekaj ogromnega pojesti, nek obilen obrok. Tole pa daš tudi lepo za hrusta, lepo je sveže. Sne kumalce, ki jih rakun nosi, oziroma zgleda, kada jih krade. Očitno jih ima takrat, ki pa kuna kable od mojega avta. Bom tole naštival na parkir plac, mora se bo odločila, da bo raj kumarce jedla ga, vedi ste kablov je. Pa še proteinske ploščice so mi dali, ono banana pa čokolada skup. Lega, da jih skrbi, skrbi jih, da mi energije za govorejne zmanjkalo. Vedno, ko to pojem, se mi zdi, kada mogu še sklice zravno delati. Jaz sem imel čast cimra, ki je skozi sam proteinske ploščice jedel, pa nič v fitness hodil, ki je mislil, da je to dovolj. Nega je bilo na koncu dvečko dovolj. Pa dva deodoranta ste tle noter. En za našpricat, en za namazat. Kaj je to? Siena, mislim, da sem prav prebral. Za 48 pa 24 ur. Kdo se v 48 ur ne stušira? To me je vedno zanimalo. Kdo so ti ljudi? Ker če se ti v 48 ur ne stuširaš, pa bi to trebalo enozobno pasto, ki ti v 48 ur drži. Vsaj jaz bi tako rekel, ne? Pa vlažilna krema za moške, vidiš, to se nuca. Da bom lahko pri 32 letih zgleda 31 let star. Piše za občutljivo kožo, za občutljivo kožo. Jaz imam občutljivo kožo. Ti se me sam dotekneš, pa imam takoj plavuc, sploh nam blago. Peš tek je, občutljiva koža. Vedno imam neke, pa navadi se mi kak mozolj na snemalni dan pojavi, evo tle. Rejam še pudr. Sončna krema za otroke. Hvala lepa, nisem vedel, da imam otroke, lahko da jih imam. Ampak ja, zmem neke novega zveš. Je pa 50+, kar je super. Ker jaz, na primer, jaz se skozi mažem s krema, zato, ker nočem biti upečen. Raj sem celo leto belko jogurtka, pa da sem dva dni upečen, kak kuhan rak, zastopiš. Ker vedno imaš v družbi nekoga, ki se ta prvi dan tak posonče, da po cel teden se ne more niti usest na zice. Pa pa mrš poslušati, da te jamranje, a ne? Ker je to tvoje. Vidim, da je ženska kozmetika tudi tle noter, zato, ker jaz se nohto še ne mislim farbati. Hello summer, lak za nohte. Lik sem stanovanje preštrihu, kaj mi daje nov penzil. Pa kaj še ne? Evo, razkožilo za roke, to vse zdaj rabimo. Ne samo, da je za roke, okoli roke se ga očitno lahko daš, da ga napozabiš. Vse veš, kak je to? Vedno ga očitno eni išče. Kaj imam to? Krema za noge, tropiker. Pa foot peeling, pa sprej za noge. To moja misla, da je oči nekaj povedeti s temo, zastavljš, da je malo preveč morati maj vola.
Ali pa da sem, kaj že, Tarantino rato. Bože ponucali se, ker ni božga, ni lepšega, ker imaš mhke noge, ker hodiš po plaži, ker je božga. Pa da nimaš nobene trske noter, tako je že, cel ten si probam ven spravit, pa ne gre, boli za vsak korak. Tako da, to mi jaz na koncu ponucali. Ja, tole bi bilo pa bolj, da bi prej ven do sladolede se mi postali. Hvala lepo, leti to, tri različne. Almond, und cookies and cream, pa kaj še, vanila und macadamia nuts. Ja, tole je pa super, ste froštek mi zrihtali, ne me baset. Grem jaz to pojest, preden bo župa ratel, že tak ni. Če je pa, bom to še pa enkrat zmrznit. Adieu!